Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Bliža se april, ko mestna občina Novo mesto praznuje svoj občinski praznik. Tudi letos ga bo seveda obeležila z različnimi dogodki. O tem pa seveda tudi o pomembnih naložbah bomo nocoj govorili z županom Alojzijem Muhičem. Dober večer. Dober večer želim. Praznika se bova sicer dotaknila nekoliko kasneje, začniva pa morda kar športno dvorano na Portovalu. Kako se pravzaprav zdaj ta zgodba odvija? Pred mesecem dni je bilo jasno, da je drugi razpis padel v vodo, potem ste se dogovarjali s pristojnim ministrstvom glede morebitnega nadaljevanja projekta. Kje so zdaj stvari, kako tečejo? No, še vedno ni popolnoma jasno, do kje bomo se športno dvorano nadaljevali. Glede na to, da se pripravlja tudi rebalans državnega proračuna in ni nam jasno, ali bomo dobili tista obljubljena sredstva, ki jih je prejšnji minister obljubil in imamo tudi sklep vlade, prejšnje vlade, in vkolikor bojo ta sredstva ostala in mogoče sedanja vlada tudi kaj povečala, potem bomo z pripravami nadaljevali. Trenutno imamo v postopku pridobitev gradbenega dovoljenja, ustavilo se je pri plačilu spremembe namembnosti zemljišč in vkolikor bo to steklo, bomo pravočasno pridobili tudi gradbeno dovoljenje, pripravlja se tudi izvedbeni projekt, tako da ni še nič zamojenega za pripravo evropskega prvenstva v košarki v letu 2013. To, da razumljivo je, vkolikor bo država znatno priskočila na pomoč, bo tudi izvedba dvorane uspešno stekla. Kdaj je pravzaprav tisti zadnji rok, ko se lahko dvorano začne graditi, bo nared do takrat, ko mora biti, torej do prihodnjega leta, praktično že v začetku leta, čeprav je evropsko prvenstvo nekoliko kasneje septembra? Po zagotovilih gradbenikov in izvajalcev vseh gradbenih del in pa tudi opreme, naj bi bil zadnji rok konec maja. Vkolikor se do konca maja priprave začnejo oziroma se pričnejo z zemeljskimi deli, naj bi bila dvorana v enem letu tudi zgrajena. To pomeni, da bi imel še 2 mesece časa za organizacijo evropskega prvenstva, ki se bo začelo v septembru 2014. Torej, vi boste na nek način v vsakem primeru ustrajali pri tem projektu, čeprav je bilo na zadnji seji slišati, da bi morda lahko ta projekt opustili, zgradili tam manjšo dvorano, ki bi bila morda bolj primerna za mesto. No, jaz sem mnenja, da je potrebno večnamensko dvorano za Novo mesto zgraditi in to je ena od priložnosti, da potem nadaljujemo tudi z ureditvijo celotnega športnega parka Portoval. In vkoliko ne bi steklo do evropskega prvenstva, sem prepričan, da bo potrebno v nadaljevanju tudi to športno dvorano in še nekaj dodatnih objektov, kot so plavalni bazeni in podobne stvari, v tem okolju le dograditi in mesto omogočiti oziroma prebivalstvo omogočiti vse potrebno, tisto, kar si najbolj želijo. Koliko denarja ste pravzaprav že zapravili za namene športne dvorane? Vemo, kupili ste zemljišča, projekti so tudi že narejeni. Ja, v tem trenutku lahko trdim, da je bilo zapravljeno okrog 1 400 000 evrov. To je bilo za plačilo projektov, za takozvani PGD, za pridobitev gradbenega dovoljenja in plačilo zemljišč, kjer smo pač morali odkupiti kar precejšnje kvadrature do zemljišč in ta naložba v bistvu ni vržen denar stran, to ostaja in ne glede na to, ali se bo začela dvorana graditi v letošnjem letu ali kdaj pozneje, je to vložek, kateri je prispevek mestne občine Novo mesto. Na drugi strani mesta pravzaprav je pa ta neslaven objekt velodrom. Kaj pravzaprav se zdaj tam dogaja? Vemo, pred leti je že bil načrt oziroma na nek način vsa ta leta je načrt, da se ta objekt pokrije, da ne bi propadal naprej. Se tam sploh kaj premika? Mnoge vaščane, tako v Češči vasi, kot tudi seveda ostale meščane, zanima, kaj se zdaj s tem objektom dogaja. No, zanimivo je to, kar gre zahvala kolesarskemu klubu, da objekt vzdržujejo in da je dejansko objekt nekako v funkciji. Žal pa je tukaj nerešeno zemljiško knjižno lastništvo tega zemljišča
In ministrstvo za obrambo je vložilo tožbo za vrnitev tega zemljišča. To pomeni, da se zadeva odvija na sodišču. Kakšen bo izid te tožbe, ne vem. In dokler nimamo razrešenih zemljiškoknjižnih lastništev, toliko časa tudi lokalna skupnost ne mora vlagati v ta objekt. Upam, da bo to v kratkem rešeno in da bomo ostali oziroma dejansko, da bo potrjeno zemljiškoknjižno lastništvo, tako kot je bilo pred leti prepisano na mestno občino Novo mesto. Torej, čeprav razumem, dejansko vse zemljišče, na katerem stoji velodrom, je v lasti ministrstva. Tako je. Če sva že v tistem delu mesta, kako pa kaj kaže s Podbreznikom? Zgrajenih je bilo nekaj blokov, gospodarski del tudi. Kaj pa zdaj naprej? Kaj se načrtuje v tistem delu? No, Podbreznik je v bistvu, že naslov pove, Novo mesto, to malo mesto v Novem mestu. Mi imamo v načrtu, da bomo z pomočjo države in Evropske skupnosti nadaljevali z izgradnjo tehnološkega parka. Vemo, da imamo zgrajen podjetniški inkubator, v katerem se že producirajo novi podjetniki. V nadaljevanju imajo možnost tudi najem poslovnih prostorov. To je na eni strani, na drugi strani pa je načrtovana nova gradnja stanovanjskih blokov. Še 6 stanovanjskih blokov je načrtovanih, s tem, da bo potrebno tudi drugo potrebno infrastrukturo zgraditi, se pravi otroški vrtec, trgovino in podobno. In del zemljišča je namenjen tudi za individualno stanovanjsko gradnjo. Nosilec celotnega projekta je Imos Ljubljana in oni pač po svojih zmožnostih načrtujejo nadaljevanje tega projekta. V proračunu je predvidenih tudi nekaj sredstev za ta zazidalni načrt. Zakaj boste ta denar porabili? To je predvsem za komasacijo zemljišč, se pravi, da bo potrebno določena zemljišča zamenja z Imosovimi zemljišči. Predvsem zdaj v prvi vrsti gremo v to, da bomo pridobili enotno skupno parcelo za izgradnjo otroškega vrtca. Kdaj pa naj bi se nadaljevala gradnja, torej ostalih stanovanjskih objektov? Ja, po načrtih je za dva objekta že pridobljeno gradbeno dovoljenje. Pričakujemo tudi pomoč stanovanjskega sklada Republike Slovenije. In vkolikor bo to steklo, vemo, da je prišlo do zamenjave direktorja tudi na tem skladu, naj bi se to nadaljevalo še v letošnjem letu. Na jutrišnji seji boste proračun, ki sem ga že omenjala, sprejemali. Vemo, pred časom so mladi recimo protestirali oziroma na nek način izražali nestrinjenje s tem, da se na nek način sredstva zanje zmanjšujejo. Kako ste to rešili v tem proračunu? Je kakšna, ste jim namenili kaj več denarja oziroma kako komentirate pravzaprav vse dogajanje, ki se je dogajalo v zadnjem času v povezavi z mladimi? No, zanimivo je to, da mladi so brez kakršnekoli konzultacije z mano osebno začeli s protesti, da so pač preko odbora za mladino najprej protestirali na znesek, ki jim je bil v proračunu namenjen. Mi smo delno povečali proračunsko postavko za mlade, s tem, da imamo tudi nekaj dolgov iz preteklega leta. To pomeni, da to povečanje, ki je mogoče izraženo v indeksu nekoliko visoko, gre za poravnavo dolgov tudi za leto 2011. V bistvu pa gre za zvišanje zneska za cirka 12%. Ni to tisto, kar bi moralo biti. Jaz mislim, da morajo mladi nekako pripraviti oziroma skupaj z lokalno skupnostjo strategijo dela mladih v našem mestu, da bomo naredili prijazno Novo mesto, tudi za mladino in vkolikor bo ta strategija pripravljena, se bomo potem odločali tudi o smotrnosti porabe sredstev za mladino. Danes sem imel na razgovoru tudi podeželsko mladino, ki ima nekoliko drugačne cilje. Meni
manj, bi rekel, zavezujoče za občinski proračun, to da tudi oni morajo živeti in se aktivirati na svojih področjih in oba sklopa bosta obdelana v strategiji mladih za našo občino. Jutrišnji proračun predlog, če ga bodo svetniki seveda podprli v drugi obravnavi, predvideva 45,5 milijona evrov prihodkov in pa 48,2 milijona odhodkov. Katere so tiste glavne naložbe, ki so del tega proračuna? No, ta proračun je dokaj visok. Upam, da lahko ocenjujemo vsi skupaj, da je realno postavljen. Kajti v zadnjih letih imamo največji delež v naložbe, to je za investicije 22 milijonov evrov. To so predvsem tisti projekti, kateri so podprti od strani države in strani Evropske skupnosti. To pomeni, da je cirka 14 milijonov sredstev iz strukturnih skladov in pa kohezijskih skladov in preostanek moramo zagotoviti, ker je pač tudi pogodbeno to zahtevano, da zagotovi lokalna skupnost. To pomeni, investicij bo 22 milijonov. Največja investicija, ki se trenutno odvija in bo že v letošnjem letu tudi v poizkusnem obratovanju, je centralna čistilna naprava in pa kanalizacijski sistem Birčnova Stranska vas. To sta dva velika projekta, ki dejansko bremenita skoraj da celoten proračun. Potem so določene investicije tudi na cestnem področju, državnih in pa lokalnih cestah in določene stvari pa moramo urediti tudi v drugih inštitucijah. Žal določeni projekti zaradi varčevalnih ukrepov in zaradi tudi stanja, v kakršne smo se pa znašli, v tej kriznih obdobji žal ne bo mogoče realizirati. Ko že omenjate te krizne ukrepe, tudi država jih pripravlja, verjetno občina potem posledično dobi tudi manj denarja od države. Kako se bo recimo to poznalo na letošnjih naložbah? Predvsem gre tukaj tudi na nek način za glavarino in povprečnino, ki je manjša. V tem trenutku uradnih stališč države do varčevalnih ukrepov in zmanjševanja sredstev za lokalne skupnosti še nimamo. Pričakujemo pa, da se bo to tudi zgodilo. To pomeni, ko bomo uradno dobili, to bomo morali takoj pristopiti k rebalansu proračuna, vkolikor se bo bistveno zmanjševala sredstva iz državnega fonda. Pričakujem pa, da bo država oziroma vlada spoznala, da so mestne občine dejansko nosilke tudi regijskih projektov in regijskih delovanj regijskih zavodov in da se bistveno ne bo spremenilo financiranje se strani države. Kajti mi smo že cel čas od sprejema tega načina financiranja občin iz leta 2006 prikrajšani za cirka 3 milijone 800 tisoč evrov. To pomeni, da moramo ta denar ustvariti sami, da lahko pokrivamo tudi inštitucije regijskega pomena. Prej ste omenili, da centralna čistilna naprava bo šla v poskusno obratovanje že letos. Kako je pa s Cerodom 2? Vemo, da se je glede regijskih odlagališč veliko govorilo o tem, da nimajo dovoljenj in da bi jih bilo treba zapreti nekatera seveda. Kako je potem s Cerodom 2 oziroma z nadaljevanjem, torej z drugo fazo, ki je v bistvu ključna? Ja, res je, da mi še vedno nimamo okoljevarstvenega dovoljenja, zato bi v maju mesecu moral Cerod zapreti, se pravi deponijo na Leskovcu naj ne bi več sprejemala odpadkov. Tudi trudimo se in pridobili smo gradbeno dovoljenje za čistilno napravo od padnih vod oziroma izsednih vod. To, kar naj bi se v kratkem začelo graditi. In druga zadeva, ki je sortirnica, se pravi tisti del, ki je nujno potreben za reciklažo vseh odpadkov, ki se pripeljejo na deponijo.
Mi smo preko podjetja CERV zaprosili za podaljšanje tega roka. Upam, da ga bo ministrstvo za okolje oziroma za ministrstvo za kmetijstvo in okolje nam ugodilo na našo vlogo, da bomo v tem času tudi reciklirne stroje dobili in da bo zadeva stekla. To pomeni, da bomo izpolnili tiste osnovne pogoje za pridobitev okoljevarstvenega dovoljenja in to pomeni, da bo tudi deponija ostala v tem sklopu, kot je. Na drugi strani pa moram povedati to, da se pripravlja tudi ostali del investicije, to pomeni tudi celoten projekt CERODA 2, ki naj bi bil končan v letih 2015. Res je, da je ta investicija dokaj visoka, bruto vrednost je 32 milijonov evrov. Razumljivo, da tukaj je velika pomoč Evropske skupnosti kot države in da ravno celoten projekt je trenutno v reviziji in ko bo ta zadeva potrjena, gremo v celotno investicijo. In se že predvideva, kdaj bi se lahko to začelo? Mi smo predvidevali, da bi se to moralo začeti že v začetku letošnjega leta. Žal recezija celotnega projekta ni stekla tako, kot smo si predstavljali in upam, da bomo v teku letošnjega leta tudi s to investicijo začeli. S čistilno napravo je na nek način, če ne neposredno, pa posredno povezana Kandijska cesta. Takrat je bil izvajalec del je takrat rekel, da konča dela na čistilni napravi, da začne z obnovo Kandijske ceste. Torej, kdaj bo ta obnova stekla? Gre kar za dolg odsek, pa tudi verjetno bo takrat veliko težav, gneča v mestu. Pač vemo, kakšen kaos na nek način je bil, ko je bil prejšnji del odseka ceste zaprt. Ja, res je, z obnovo, z zaključkom izgradnje centralne čistilne naprave gre tudi ne zgolj Kandijska cesta, ampak številni drugi kanalski sistemi v obnovo. To pomeni, da se izvršijo celotne hidravlične izboljšave na kanalizacijskem sistemu v mestu, v samem mestu. Glavni problem pa je Kandijska cesta. Kandijska cesta se dejansko razkoplje v celoti. Vemo, da je tudi to potrebno, se vidimo, kakšni so jaški. V celoti se tudi postavi tako fekalna kot meteorna kanalizacija in tudi vsi ostali vodi, od vodovoda, druge inštalacijske zadeve. Delno se spremeni tudi samo cestno telo in javna razsvetljava, tako da cesta bo postopoma investicija na tej cesti bo postopoma potekala kar 2 leti. Upam, da bomo v tem času uspeli zgraditi tudi most preko težke vode na Smrečnikovi, tako da bo ta obvoz bistveno drugačen, kot je bil v preteklosti. Vemo, da Smrečnikova bo zaključena z investicijo takrat, ko bo zgrajen nov most preko težke vode mimo Znančevega mlina, ki ga žal moramo pustiti takega, kot je, se pravi, da se bo mostiček in cesta umikala v levo stran, če gledamo iz Novega mesta in da bo tukaj ta zamašek tudi odpravljen. Se pravi, obnova Smrečnikove pred obnovo Kandijske? Upam, da bo tako steklo. Ja. Pravzaprav, glede cestnega omrežja, tukaj še ni vsega konec, pravzaprav zdaj obnavljate cesto Novo mesto Šentjerne pri Ratežu, oziroma tudi del ceste Ratež-Brusnice. Kako je pravzaprav to obnovo, koliko je vredna, kdaj bo zaključena? No, začela se je obnova cestišča skozi Ratež, se pravi, da se gradi nov mostiček na Ratežu, konkretno pri gostilni Mrak, da bo zgrajena kompletna cestišča do križišča za odsep Brusnice. Od odsepa Brusnice do Brusnic je cesta dejansko gotova, s tem, da se načrtuje tudi obnova skozi Brusnice proti Gabrju
In pa v letošnjem letu začenjamo tudi z obnovo ceste Brusnice, deponija Leskovec. Ta cesta je nujno potrebna, da se obnovi in uredi, kajti to je tudi naša zaveza do krajevne skupnosti. Cesta iz Brusnic do Leskovca je izključno financirana s strani lokalne skupnosti, se pravi mestne občine Novo mesto, medtem ko cesta skozi Ratoš je delno financirana s strani države, se pravi Direkcije za ceste Republike Slovenije, in pa pločnik javna razsvetljava je financirana s strani lokalne skupnosti, to, kar imamo v pogodbi tudi nekako opredeljeno. Dela so se začela, upam, da bo v letošnjem letu del tega ali pa v celoti tudi izpeljano. Seveda, moje upanje je tudi v tem, da država iz svojega rebalansa proračuna tega odsepa ceste ne bo črtala. Se pravi, bo s to rekonstrukcijo rešena tudi težava križišča v Ratežu proti Brusnicam oziroma proti Gumbarku? Ne, križišče ostaja še nerešeno. Tukaj iz razloga vemo, da še vedno se nismo uskladili z lastniki zemljišč. Nismo se še uskladili tudi o rešitvi odsepa za Gumberg. To pomeni, da križišče na Ratežu v zgornjem delu ostaja nerešeno, ker to je pa čisto posebej vodena investicija, ki se bo v nadaljevanju najprej reševala papirnato in jasno na to šele izvedbeno. Pred časom so pa krajani Otočca pripravili pravzaprav zbor, na katerem so izrazili proteste oziroma željo, da se uredi križišče na Lešnici, ki je že terjalo tudi življenje. Kaj pravzaprav lahko poveste krajanom glede tega križišča? To križišče je na nek način res nevarno, je označeno s posebnimi znaki za opozorilo voznikom, pa vendarle očitno to še vedno ni dovolj. Kaj lahko tam stori občina pravzaprav? No, jaz se absolutno pridružujem protestom krajanov Otočca, kajti predolgo se že pogovarjamo o krožišču, ki naj bi razbremenilo tudi priključek na Lešnici, to pomeni krožišču v samem Šempetru, v naselju Šempeter, na bivši hitri cesti in z dvemi priključki, se pravi na Šmreško cesto in pa na Šolsko ulico, tako da bi potem imeli možnosti tudi prebivalci Lešnice in ostalih krajev v okolici se priključevati na to krožišče. Hkrati pa bi razbremenili tudi priključek, sedanji priključek, kjer je zahteval že dve smrtni žrtvi na Lešnici, ali pa zdaj se preučuje možnost, če bi ta priključek enostavno tudi zaprli. Kajti nobena signalizacija ne pomeni dovolj za opozorila voznikom na takem odsepu, kjer se dejansko srečuje vaška cesta z hitro cesto. To pomeni, da lahko predvidevamo še kakšno nesrečo na tem delu, vkolikor tega priključka ne bi bilo, jasno bi s tem preprečili tudi številne nesreče. Je pa predpogoj, da se naredi krožišče in ravno v ta namen imam v ponedeljek sestanek na Ministrstvu za infrastrukturo in promet, kjer bomo razglabljali, do kakšne faze smo prišli z izgradnjo tega krožišča. Kajti investicija je v glavnem državnega pomena, lokalna skupnost pa je vse naredila, da bomo se svojimi prispevki pomagali zgraditi kolesarsko steze in javno razsvetljavo ter pločnike, da se krožišče lahko začne graditi. Žal, kolikor sem seznanjen, gradbeno dovoljenje čaka na naši upravni enoti v Novem mestu in ministrstvo ga mora tudi dvigati in v bistvu sprovesti vse potrebno, da se to krožišče začne z izvedbo.
Kako je pa pravzaprav središče mesta? V proračunu sem zasledila, da pravzaprav imate nekaj denarja namenjenega za projekte glede obnove tržnice. Torej se nameravate oziroma se bo to začelo v doglednem času? Ja, za tržnico smo mi že naredili oziroma smo že razpisali ponudbe in smo že pridobili kar nekaj ponudb okrog idejne rešitve tržnice. Komisija dela na tem, izbira tudi najustreznejšo ponudbo. Jaz sem prepričan, da bojo izbrali tako, ki bo ustrezala našim pogojem in pa pogojem naravovarstvenikov, kajti tudi oni so sodelovali v tem in so podali svoje stališča. In vkolikor bo ta projekt oziroma ta idejna zasnova izbrana, se bo že v letošnjem letu iz teh sredstev, ki so namenjene, naročil projekt za tržnico. Skušali bomo v naslednjem letu pristopiti tudi k izvedbi, ali bo nam uspelo z zasebno javnim partnerstvom, kar imam nekoliko, za kar sem nekoliko skeptik, glede na to, da je nam kar nekaj stvari že padlo v to, drugače pa bomo morali se javiti na razpis za obnovo mestnega jedra, ker to sodi v mestno jedro in pridobiti sredstva iz drugih virov. Pred časom oziroma v teh dneh pravzaprav pa se je iz glavnega trga na Zajdlovo cesto, na sedež pravzaprav na Zajdlovo cesto preselil tudi tisti del občinske uprave, ki je bil na glavnem trgu 24. Zakaj pravzaprav ste se odločili za ta korak oziroma zakaj že naprej, če je prostor na Zajdlovi bil? No, na Zajdlovi ni bilo prostora, kajti dejansko so pač vsako delo zahteva svoje prostore. Dejstvo pa je, da smo v okviru varčevalnih ukrepov ugotovili, da je najem za 16 občinskih uradnikov previsoka cena in da imamo toliko prostora, če se stisnemo po dva ali celo trije v posamezni pisarni, da je možno to nadomestiti oziroma se nekako zvrsti tudi na Sajdlovi 1. Iz tega razloga smo odpovedali najem teh poslovnih prostorov in trenutno potekajo selitve na Sajdlovo 1. Pravi, na glavnem trgu 24 potem ne bo nobenega več? Na glavnem trgu 24, to je privatni objekt in iz tega razloga smo tudi odpovedali najem. Za konec pa se dotakniva še na začetku obljubljenega praznika. Kaj pripravljate pravzaprav v občini v sklopu letošnjega praznika, torej 7. aprila? No, prav gotovo, da letošnji praznik bo še posebej slavnostni, kajti vse prireditve, ki so izhajajo iz Evropske prestolnice kulture, se odvijajo v tem smislu. Osrednja proslava 7. aprila, to je sicer na soboto, ob 19. uri bo v kulturnem centru Janez Trdina, kjer si bomo lahko poleg formalnosti ogledali tudi prireditev Jankovičeve, igralke Jankovičeve, Lare Jankovič. Podeljena bo je tudi priznanja mestne občine Novo mesto in to bo na osrednji prireditvi. Medtem pa se bojo odvijale tudi številna športna dogajanja, športni Rudolfov teden in tako naprej, tako da pripravljamo kar zanimivo in pestro ponudbo za vse naše občane, ki želijo kakorkoli izkoristiti svoj prosti čas in si te prireditve tudi ogledati. Torej, pravzaprav osrednja prireditev na nek način bo torej 7. aprila, na njo verjetno vabljeni vsi občani, absolutno, ki želijo priti. Hvala lepa vam za tale pojasnila in obisku studio. Vem, 30 minut hitro mine, nisva se uspela dotakniti vseh tem, pa vendar le pa drugič. Tako da hvala vam za pojasnila in lep večer. Hvala tudi vam in vsem občanom čestitamo ob našem prazniku. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa želim prijeten večer še naprej, tudi v družbi vašega kanala.